In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Danes bi rad z vami delil, kako poteka tradicionalna latinska maša. In sicer je to maša posneta 14. marca na praznik nad Angela Mihaela. To je tiha maša, je bila pa posneta v času posta. Zato vidimo tudi zakrite podobe, se pa po peti postni nedelji imamo zakrit križ. Maša se začne s prihodom, ponoti je zvonec. V tem primeru, ker so zvonovi zavezani, ni bilo zvonca v vstopu, duhovnik pride s kelihom, ki je pokrit, ga postavi na oltarno mizo, na kateri je oltarni kamen, potem bo vzel, se pravi, misal in preveril, da so vsa berila in vse molitve za današnji dan pravilno označene. In potem bo šel pod oltar. In v starih cerkvah, to pomeni, so tri stopnice do oltarja, pa šel pod oltar, kjer ga čaka ministrant in tam boste začela pristopne molitve. Te pristopne molitve so ponovat psalm 42, v slovenskem svetem pismu je to psalm 43, prošnja v stiski. Sprav, tukaj bo zdaj duhovnik z ministrantom, ministrant poklekne, medtem ko duhovnik stoji, boste začela spravo v imenu Očeta in Sina Svetega Duha. Amen. Stopi bom k Božjemu oltarju, k Bogu veselja moje radosti. Hvalite bom s citrami, o Bog, moj Bog. In potem, za tem primeru se psalm 42 izpusti, ker smo v času posta, oziroma pešen tudi zadnje dva tedna pred veliko nočjo, in duhovnik gre direktno v kesanje, se pravi vsemogočnemu Bogu in vam, brate in sestre, ampak v latinski obliki, v daljši obliki, kjer prosimo sveto devico Marijo, svetega nad Angela Mihaela, svetega Janeza Krstnika, apostola Petra in Pavla. Ko duhovnik odmoli kesanje, ga potem še moli še ministrant. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, trikrat se potrkaš na prsa. Tukaj duhovnik podeli, prosi Gospoda, da nam podeli odpuščanje naših grehov in se pravi, nam je odpuščen, so nam odpuščeni te mali grehi nesmrtni, da lahko pristopimo k oltarju. In tukaj duhovnik pristopi k oltarju. Ker najprej bere molitve, ker prosi Gospoda, naj vzame, naj ga očisti, da bo sploh vreden pristopiti k oltarju. In gratu meus de gentibus iracundis, ab insurgentibus in me exaltatis. To je zdaj introit. Introit, ker bere psalm 17. Dominus firmamentum meum, et refugium meum, et liberato meus, liberato meus. Potem se začne Kirje. Se pravi, Kyrie eleison trikrat, Kriste eleison trikrat, Kyrie eleison trikrat. Prvič je Gospod Bog Oče, potem Kristus in potem Sveti Duh, vsak trikrat. Potem v ponoči sledi Gloria v nepostnem času in pri visokih mašah. Pri nizki maši pa gremo direkt v oracijo, kjer duhovnik zbere vse molitve ljudstva, ki je navzoče in po svojih rokah, po svečenih rokah in persona Kristi v Kristusovi osebi izroči vse to Bogu Očetu, vse naše molitve. In potem sledi molitev svetemu nad angelu Gabrielu, ker je danes, ker se na ta dan praznovala praznik svetega nad angela Gabriela.
concede propitius. Ut qui festum eius celebramus in terris, ipsius patrocinum sentiamus in celis, qui vivis et regnas in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Sedaj je na vrsti prvo berilo, bi rekli, in to je leksijo. Leksijo Libri Levitiki v tem primeru, se pravi berilo iz knjige Levita, Levitikusa. In zdaj v tem primeru je duhovnik izbral, da bo bral berilo v angleščini, drugače se ga bere v latinščini, seveda. Je pa po motu proprio sumorum pontificum dovoljeno, da je tudi v vernakularju v tem primeru v angleščini. Zdaj še par stvari, mogoče tukaj zavideti, ko je nizka maša, so prižgane dve sveči, zmeraj se sveče se najprej prižiga, najprej se prižiga sveče na desni strani in potem sveče na levi strani. Ko se jih ugasne, si naprej ugasne sveče na levi in potem prižge sveče na desni strani. Pa še to je pomembno, se pravi zdaj, ko se je maša začela, duhovnik bere prvo berilo, ki je stare zaveze, ga bere na desni strani oltarja. To je obrnjenost proti proti Izraelu, zapravo proti Judom, ker so oni bili prvi, ki so prejeli, ker je odrešenje prišlo po Judih in je zato berilo na desni strani, berilo iz stare zaveze in je obrnjeno proti Judom. Ko bo konec prvega berila, se bo preneslo misal na levo stran oltarja, kar pa je obrnjenost proti Gentile, se pravi proti poganom. In tam pa beremo evangelij, ker je bila dobra novica oznanjena celemu svetu. Deo gratias. Potem se bere graduale, to je psalm 29. In potem sledi trakt, ki nadomesti alelujo v postnem času. In sicer v tem primeru je psalm 102. Temu pa sledi psalm 78. Kaj konc trakta se duhovnik pomakne na sredino oltarja, kjer moli molitev, mislim, da je Izaijova, sicer munda cor meum ad labia mea. Očisti moje srce in moje ustnice, Gospod. In bo to molitev, medtem bo ministrant prenesel misal na levo stran oltarja. In tukaj se začne evangelij. In sicer tukaj beremo berilo iz Janezovega evangelija, 10. poglavje. It was winter, and Jesus walked about in the temple area. Vsakič ob omembi besede Jezus, ob omembi Jezusovega imena, se zmeraj duhovnik prikloni. Zato vidite pri sveti maši, se zelo velikrat se ustavi, obrne proti križu in prikloni. To je zmeraj, kada reče Kristusovo ime. Zato ker piše, da se bo ob njegovim imenu pripognilo vsako koleno. My sheep hear my voice. I know them, and they follow me. I give them eternal life, rekel, and they shall never perish.
na tem oltarju, ker to je taki zasilni kapeli. Je na oltarju oltarni kamen in sicer na mestu pod kelihom. In zato duhovnik vsakič, ko poljubi oltar, ne poljubi oltarni kamen, v katerem so relikvije mučencev. Smo rekli, da je Kristus duhovnik, jagnje in oltar ob enem. Vidimo na oltarju tu tri oltarne karte, oziroma se pravi, kjer piše, kjer so napisane te molitve, ki se jih bere med sveto mašo, ki duhovnik bere med mašo. Se pravi, na desni imamo predvsem molitve, ki jih duhovnik moli, ko je darovanje, ker na desni strani bo sprejel vino, vodo, potem lavabo, ko mu umijejo roke. Na sredini oltarja so molitve predvsem med darovanjem. In pa na levi strani oltarja je pa Evangelij po Janezu, prvo poglavje, ki se ga bere na koncu maše. Do not believe me, but if I perform them, even if you do not believe me, believe the works, so that you may realize and understand that the Father is in me, and I am in the Father. Potem temu sledi ponovat kredo. Ne, ampak pri te nizki maši, tihi maši, ni kreda in se gre direktno v ofertorium, spravo v darovanje. In tukaj je psalem 58, Eripe me, ten inimicus meis, Deus meus. In potem bo tukaj prebral duhovnik ta offertory verse, se pravi ta vers za offertory. In tukaj bo odgrnil kelih, kot smo rekli, stvari, ki nosijo življenje, svete stvari, ki nosijo življenje, so zakrite, ne, tako kot so gospe, žene, pri maši zakrite. Prav ta tančica za kelih, tako rekel, se tukaj spravi in potem se prinese vino in vodo. Ministran bo zmeraj poljubil vsako stvar, ki jo prejme iz duhovnikovih rok in ki jo da v duhovnikov roke, zato ker so duhovnikove roke posvečene. Se pravi, tukaj ima v desni roki vino in levi roki vodo in bo poljubil se pravi, to posodico z vinom, preden jo da duhovniku in ko jo bo sprejel nazaj, bo spet poljubil in potem poljubil posodico z vodo, duhovnik jo blagoslovi in potem, ko jo bo sprejel nazaj, bo spet poljubil. Temu bo sledil lavabo in duhovnik bere molitve z tiste oltarne karte. Tukaj bo bral psalm 25, ko si umiva roke. Lavabo inter innocentes manus meas ate et circumdabo altare tuum. Prav to je v slovenščini psalm 26. Gospod, prisod mi pravico, zakorje sem v tvoje popolnosti. V nedolžnosti si umivam roke, da smem hoditi okrog tvojega oltarja, o Gospod, da lahko glasno izrekam zahvalo, da pripovedujem o vseh tvojih čudovitih delih. Gospod, ljubim prebivališče tvoje hiše, kraj, kjer prebiva tvoja slava. Ne poberi z grešniki moje duše, s krvoločneži mojega življenja, razustanosti v njihovih rokah in njihove desnice, polna podkupnine.
Jaz bom hodil v svojih popolnosti, reši mi in mi izkaži milost, moja noga stoji na ravnem, v zbori bom slavil Gospoda. To moli duhovnik pri Lavabe, Lavabo. Potem gre na sredino oltarja, se bo priklonil na sredini in moli, spremi Sveta Trojica, ta teleroj, ki ti jih izročamo po pasionu, vstajenju in nebohodu Gospoda Jezusa Kristusa in v slavo blaženi pri Devici Mariji. In tukaj se pravi ljudstvo odgovori. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok, v slavo in čast svojem imenu, v slavo tudi nami, blago tudi nami, vsej svoji sveti cerkvi. Tukaj zdaj duhovnik bere, moli sekreto in tukaj si bojo pa molitve v šepetu. Ker se pa zdaj spuščamo to skrivnost daritve, ki je pred nami in duhovnik bere vse te molitve šepetajoče v šepetu. Tukaj zdaj spet je molitev k svetemu nadangelu Gabrielu, ker je njegov praznik. In zdaj bomo prišli v prefacijo. Zapravo, to je ta molitev, preden se začne kanon. Zapravo, preden se začne daritev. Gospod z vami in s tvojim duhom. Dvignite srca in imamo jih pri Gospodu. Pravično. In to so molitve, preden pridemo do angelove, angelske molitve, svet, svet, svet. To je molitev, ki jo angeli ponavljajo non-stop pred Božjim obličjem v nebesih. In zato je ta molitev toliko pomembna in se moli tik pred daritvijo, ko so pri daritvi navzoči angeli in svetniki dušce v vicah, ki jim je to dovoljeno in seveda cerka vojskojoča, ki smo mi. Ko je svet, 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 se trikrat pozvoni in zdaj v določenih krajih cerkoh je navada, da se pri tem prižge Sanctus sveča, ki gori cel čas, dokler je cel čas daritve, dokler je navzoč Jezus Kristus v presvetem oltarnem zakramentu. Zdaj, to je lahko ena sveča na oltarju, lahko pa, če je več ministrantov, bi po dva lahko nosil bakle. Tukaj duhovnik bere, moli te igitur in blagoslovi trikrat te darove, ki so bili prejeli. In potem, ko da skupaj roke, moli za posebne namene, se pravi za dušce, po namenih, po katerih je bila maša darovana. To je zmeri narejeno v tišini, tudi če je ministrant zraven, naprimer master of ceremony ob nedeljah, bo on šel stran, zato da se ne sliši, za koga je maša bila darovana. In potem temu sledi dolga molitev, kjer naštejem, kjer se moli, v bistvu zaprosi za posredovanje Device Marije, svetega Jožefa, apostlov in mučencev, Petra, Pavla, Andreja, Janeza, Tomaža, Filipa, Bartolomeja, Mateja, Simona, Tadeja, Lina, Kleta, Klementa, Ksistusa, Korneliusa, Cipriana, Lorenca, Krizogonusa, Janeza, Pavla, Kozma, Damjan in vse tojih svetnikov. Tako da se, a ne, to je ena izmed teh stvari, ki se je v novo sordo maši odozela, je to, da se je črtalo imeno vseh teh svetnikov.
Potem je hanc igitur. In tukaj bo ministrant pristopil bližje oltarju, po treh stopnicah v normalni cerkvi. Duhovnik spet trikrat blagoslovi in potem še ki je na dan, ko je trpel, vzel kruh, pogledal nebesa, tudi duhovnik pogleda nebesa. Je dal čas Gospodu, ga je blagoslovil, razlomil, dal svojim učencem in rekel. In tukaj smo zdaj v najbolj svetem delu maše. In zato se šepeta besede hoc est enim corpus meum. To je moje telo. In v tem trenutku se je ta hostija spremenila v telo in kri svetost Jezusa Kristusa. Še za tiste, ki ne vejo, kot ministrant, recimo, če služiš, se v tem trenutku ob poveličanju Kristusa, če izrečeš besede moj Gospod in moj Bog, je tukaj, mislim, da je 7 let odpustka. Temu sledi, kot po večerji vzel kelih, se zahvalil, ga dal svojim učencem, ga blagoslovil, ga dal svojim učencem in rekel, hic est enim celix sanguinis mei novi et eterni testamenti, mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. In tudi to, če opaste, duhovnik drži palc in kazalc na obeh rokah ves čas skupaj. Zato, ker je z njima držal presveto rešno telo in zato to ne bi noben košček se kam zgubil, kam padel, bo zmeraj držal palc in kazalc skupaj, dokler ju ne bo izmil. Tukaj duhovnik nadaljuje molitve. Unde et memores Domine non servi tui, sed a plebs tua sancta. E iusdem Christi filii tui, Domini nostri. Vren hostiam pura, hostiam sanctam, hostiam immaculatam. Panem sanctum vitae eterne, et celicem salutis perpetue. Sprav, panem sanctus vitae eterne, kruh večnega svetega življenja in kelih večnega zveličanja. Tukaj duhovnik moli naprej molitve, darovanja. In se spominja darovanja Abrahama in tiste, ki jo najvišji duhovnik Melkizedek daroval Gospodu Bogu. Tukaj je spet memento, in sicer, da se spominjamo tistih, za katere je bila maša darovana, prav za dušce v vicah. Pri tej maši še posebej smo se spomnili škofa Metoda Piriha iz koprske škofije, ki je umrl tisto noč pred to mašo.
Tukaj spet se priporočamo vsem apostolom in mučencem, posebej Janezu, Štefanu, Matiju, Barnaba, Ignaciju, Aleksandru, Marčelinu, Petru, Feliciji, Perpetui, Agati, Luciji, Neži, Ceciliji, Anastaziji in vsem tvojim svetnikom. Ki bo odkril kelih. Z njim, po njem, z njem in v njem, tebi, Gospod, Bog, Očetu, vso slavo in čast, po svetem duhu, slavo in čast, na veke vekov. Amen. In tukaj minor elevation, manjše povzdigovanje. S Kristusom, Kristusom in v Kristusu. Potem se pripravlja duhovnik na obhajilo. Omnia secula seculorum. Najprej se bo začelo z Gospodovo molitvijo, z Oče našem. Fiat voluntas tua sibi in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Amen. Tu grihovnik vzame tema. Izmoli molitev Libera nos quaesumus Domine. Se bo z njo pokrižal, poljubil in potem bo z njo postrgal hostijo. In bo poskrbel, da noben košček ne bo padel dol. Tukaj se Kristusa razlomi, da je na križu umrl. Delček je v desni roki, ga bo dal na pateno in od nje vzame delček in ga da v levo roko. Tukaj je bil pozdrav miru. In potem dati skošček v kelih, ga pokrije. In potem je Agnus Dei, jagnje Božje, ker se trikrat potrkamo. Ono smo bi počem. Potem Domine Jesu Christe, qui dixit apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meas do vobis, ne respices peccata meas, et fidem ecclesiae tue. Ki si svojim apostolom rekel, mir vam bodi, svoj mir vam dam molitev in potem temu sledijo še dve molitvi. In sicer duhovnik moli molitev, ker prosi Gospoda, da je, čeprav je nevreden, da lahko naj odvrne od njega svojo jezo in sodbo in naj v svojemu usmiljenju skrbi za njegovo dušo in telo. In potem bere panem čelestem acipiam et nomen domini, domini in vocabo. Vzel bom kruh z nebes in bom klical Gospodovo ime. Potem je Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak rec le beseda, nazdravljena bo moja duša. Trikrat in vsakičko reče Domine non sum dignus, Gospod, nisem vreden, se potrka na prsa. In potem duhovnik zaužije presveto rečno telo in ministrant se pripravi na obhajilo. Naj kriji, Gospode, Jezusa Kristusa,
Zadrži mojo dušo in življenje na vekomaj. In tukaj potem, ko duhovnik zaužije presveto rečno kri, bo potem ministrant zmolil še enkrat. Bo ministrant še enkrat zmolil kesanje. Duhovnik še enkrat podeli odpuščanje. Gledajte, to je javni Božji, kjer je moj greh do sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Trikrat. In ob prejemu presvetega rečnega telesa narečemo še enkrat amen. Ampak lepo čakamo na kolenih z odprtimi usti in iztegnjenim jezikom na obhajilo, na prejem obhajila. Po obhajilu bo duhovnik poskrbel za to, da bo vsak košček, ki bi bil na patenju oziroma tudi na korporalu, da gre v kelih, kjer se ga bo izmilo in tudi na tem obhajilnemu krožničku. In zato mu prste še zmeraj skupaj. Najprej se nalije vino, da duhovnik počisti kelih. In potem bo dal prste, ki se jih bo izmilo najprej z vinom in potem z vodo, ki jo je blagoslovil, se mu izmijajo prsti, zato da noben košček presvetega rečnega telesa ne ostane na prstih. In potem duhovnik poskrbi za to, da grejo vsi koščki, ki so v kelihu, da se vsi lepo izmijajo in da jih lahko zaužije, da nič ne ostane več. Da Kristusovo telo v nobenem koščku, ker je vsakemu najmanjšemu koščku, popolnosti navzoče Jezus Kristus. In se pravi, ko Kristusa ni več v njegovem telesu in krvi, se vzame sanktus svečo z oltarja, se vneslo pokrivalo za kelih duhovniku na levo stran. In se bo preneslo misal iz leve strani, spet nazaj na desno stran, kjer se bo zmolilo zadnje zaključne molitve, konklusijo. Innocentes manus meas, et se exequimbo antare tuum domini, ut augem vocem laudis tue, et enarem universa mirabilia tua. Zdaj se bojo začele post komunijo, Dominus vobiscum. Orens. Celeti
Celestis doni benedictione perceta, supplices te Deus omnipotens te peccamur, ut hoc idem nobis et sacramenti cosa sit et salutis. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Dum, qui te cum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Butem spet, se spominiamo, sete gana d'angela Michaela. Corporis tui, et sanguinis sumptis misteriis, tuam Domine Deus noster de peccamo clementia. Ut sicut Gabriele luciante, incarnationem tuam coniurimus, ita ipso adjuvante, incarnationis eius de beneficia consequamen. Qui vivis et regnas, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Potem je oratio super populum, co duchovnik moli nad ľuďmi. Humiliate capita vestra Deo. Aresto supplicationibus nostris omnipotens Deus, equibus fiduciam sperende piedad. Magnite glave. Consuete misericordit. Potem duchovnik moli za ľudstvo. In sedaj tukaj je konkluzija, sprav zaključek. Gospod z vami in s tvojim duhom. Tukaj ponovat se reče ite misa est, kar pomeni, da konec maše, maša je končana, pojdite, poslani ste. No, v tem primeru pa bo Benedicas Dominus, ne, vas blagoslovi Bog v postnem času. In potem temu sledi blagoslov ljudi. In s tem je bila maša končana. In to je zdaj pa po maši, se pa prebere Evangelij po Janezu, prvo poglavje. V začetku je bila beseda in beseda je bila pri Bogu in beseda je bila Bog. To, ta Evangelij se bere po vsaki tihi maši, oziroma po vsaki maši, tudi nedeljski. To pa zato, ker je to toliko pomemben, tako pomemben Evangelij. Ne, ker je v začetku bila beseda, beseda je bila pri Bogu in beseda je bila Bog. Ne, potem beseda se je naselila med nami, spoznali smo njeno moč. Ne, in ko pridemo, da dela in beseda je postala meso in se naselila med nami, takrat pokleknemo. Ne, ker je Jezus, resnična Božja beseda, resnično navzoč presvetem oltarnem zakramentu. Et verbum caro factum est. Beseda je meso postala. Deo gracias. In potem imamo oratio Leonis 13. Zbrav molitve svetega Leona 13. papeža. In sicer trikrat zdravo Marija. In trem zdravim Marijam posledila Salve Regina. Ora pro nobis sancta de genitrix.
en duchovných bere. Modlite oko, prosi za ljudi, na priprošnjo Marije, svetega Jožefa, apostlov Petra in Pavla in vseh svetnikov. Po tej molitvi se moli še molitev svetemu nadangelu Mihaelu. Sveto srce Jezusovo, smili se nas. Sveto srce Jezusovo, smili se nas. Sveto srce Jezusovo, smili se nas. Duhovni Bože v kelih. Z njimi stran pa bosta pokleknila in potem zapustita svetišče in s tem se tudi sveta maša zaključi. Nemo, in to bo vse. Bog daj.